Dobar dan. Vlada bo danes Hrvaško uvrstila na rdeči seznam držav z znatnim tveganjem za okužbo z novim koronavirusom. Vse, ki bodo od petka odšli na Hrvaško, tako čaka ob povratku 14-dnevna karantena. Tisti, ki so že tam, pa bodo imeli nekaj dni za vrnitev. Po besedah vladnega govorca Jelka Kacina, podatki o okuženih govorijo o tem, da so razmere resnično slabe in se bo Hrvaška sama uvrstila na rdeči seznam. Kot je še včeraj opozoril, so razmere tako slabe, da nam ne ostane nič drugega, kot da državljane pozovejo, naj se čim prej vrnejo iz nevarne države. Vlada bo na današnji seji obravnavala predlog odloka o ustanovitvi in nalogah vladnega urada za demografijo, ki ga bo vodil minister brez resorja. Po dogovoru v koaliciji bo ta funkcija pripadla v kvoto stranke Desus. Kdaj bodo v stranki predlagali ime kandidata, bo znano po seji vlade. Doslej so pojasnjevali le, da je v igri več imen. V medijih se je kot kandidat za vodenje urada omenjal podpredsednik Desusa in nekdani župan Lendave Anton Balaže. Pojavila so se tudi ugibanja, da bi vodenje lahko prevzela predsednica stranke Aleksandra Pivec. Kot je zatrdil strankin govorec Janez Ujčič, o kandidatu še ni odločeno. Prav tako bo vlada na današnji seji obravnavala tudi predlog novele zakona o cestninjenju, s katero se med drugim vzpostavljajo pogoji za uvedbo elektronskih vinjet za osebna vozila. Po besedah infrastrukturnega ministra Jerneja Vrtovca bodo te po načrtih uvedli z decembrom prihodnje leto. Za upravljavca avtocest bi se znižali stroški, uporabniki pa bi se izognili vsakokratnemu odstranjevanju in lepljenju vinjet. V AMZS se zato nadejajo tudi, da bodo cene vinjet nižje. Premijer Janez Janša pa se bo s člani ožje delovne skupine za usklajevanje investicij iz sredstev Evropske unije danes na Brdu pri Kranju srečal z župani in direktori regionalnih razvojnih agencij. Tema delovnega posveta bo priprava načrta, ki bo podlaga za koriščenje sredstev iz evropskega svežnja za okrevanje po koronski krizi. Načrt je namreč nacionalni program projektov in ukrepov, za katere bo Slovenija namenila sredstva iz evropskega svežnja za okrevanje Evropske unije po koronski krizi, dogovorjenega na julijskem maratonskem večdnevnem vrhu Evropske unije. Svežen, ki mu mora zeleno luč prižgati še Evropski parlament, vključuje proračun unije za obdobje 2021-2027 v vrednosti 1074 milijard evrov in novi sklad za okrevanje v vrednosti 750 milijard evrov. Slovenija lahko iz celotnega svežnja po sedanjih ocenah računa na 10,5 milijarde evrov, od tega na 6,6 milijarde evrov nepovratnih sredstev, a mora, tako kot ostale članice, pripraviti program ukrepov, ki bo podlaga za odločanje Evropske komisije in Sveta Evropske unije o izplačilih sredstev. Ministrstvo za okolje in prostor pa še danes zbira pripombe in predloge na osnutek novele stanovanjskega zakona. Ta med drugim predvideva zvišanje neprofitne najemnine in hkrati subvencij, više zadolževanje stanovanjskih skladov, ustanovitev javne najemniške službe in spremembe glede soglasi v več stanovanjskih stavbah. Ministrstvo je ob objavi osnutka navedlo, da je cilj zagotoviti lažjo dostopnost do stanovanj mladim, starejšim ter drugim ranljivejšim skupinam prebivalstva ter povečati obseg fonda javnih najemnih stanovanj. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo pretežno jasno in spet topleje. Poglejmo, kaj še pravijo vremenoslovci. Nad Alpami se krepi območje visokega zračnega tlaka. Z zahodnimi vetrovi doteka k nam postopno toplejši in vse bolj suh zrak. Danes bodo najvišje dnevne temperature od 26 do 31 stopinj Celzija. Tudi jutri bo vreme jasno. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 18, ob morju do 20, najvišje dnevne pa od 29 do 33 stopinj Celzija. V soboto bo pretežno jasno in še nekoliko bolj vroče. Popoldne in zvečer bodo na severu nevihte, ki se bodo v noči na nedeljo razširile proti jugu. V nedeljo bo torej spremenljivo do pretežno oblačno in hladneje. Občasno se bodo pojavljale padavine. Na Primorskem bo več sonca, zapihala bo burja. To je bilo vse, drage gledalke, spoštovani gledalci. Preživite prijetno popoldne. Lepo pozdravljeni.